Dober dan, dobri ljudje. V tej oddaji bova danes z našim gostom, magistrom Boštjanom Harjem, teologom, govorila o molitvi in o pomembnosti spoznavanja Boga. Naš gost vodi tečaje spoznavanja Boga, predava in vodi seminarje na temo molitve. Lepo pozdravljeni, dobrodošli ponovno v našem studiu, gospod Harij. Hvala lepa. Takoj na začetku menim, da vsi kristjani molimo. Nekateri več, drugi manj. Za večino je verjetno značilno, da Boga stalno nekaj prosimo. Zahvaljevanja je premalo, si mislim. V sebi imamo želje, hrepenenja, prošnje, sanje, za katere si želimo, da se uresničijo. Ko Bogu nekaj govorimo, si želimo, da nas posluša in uslišuje. Ob tem pa se premalo sprašujemo, česa si pa Bog želi od nas. Res je. Ljudje smo kot eni taki veliki berači pred Bogom in radi bi vsak izmed nas, da bi Bog bil pred nami kot nekdo, kot nek slon, v narekovajih slonimi ušesi, se pravi z velikimi radarji, ki bi vsak naš izdih, vdih, misel, željo, hrepenenje pozorno poslušal tudi vsako besedo in nas seveda usliševal in nam dajal, kakor si pač mi želimo. In z tega vidika smo ljudje izjemno sebični in egocentrični, ker živimo velikokrat v iluziji in v utvari, da v smislu, če se bo moja želja, moja prošnja, moje hrepenenje uresničilo, smo velikokrat 100% prepričani, da bomo zares srečni. In ne pustimo tistega manevrskega prostora, da pa vendarle Bog, ki nas je ustvaril, ki pozna naše življenje, ki ima vpogled v našo prihodnost, da pa morda ima vendarle kaj drugega pripravljenega. In z tega vidika, kot smo že prej omenili, želimo si, da nas Bog pozorno posluša. Vprašajmo se, ali pa tudi On želi od nas, da ga mi poslušamo. In zdaj, če smo midva konkretna, če zastavimo vprašanje, kaj je pomembneje za človeka? Da ga Bog posluša ali da človek posluša Boga? In mislim, da nama ni treba odgovoriti na to vprašanje. Kajti Božja volja, Božja želja je skozi celotno Sveto pismo se to ponavlja. Poslušaj Izrael, poslušaj. In Bog si neizmerno želi, da bi človek enkrat utihnil, nehal govoriti, nehal brbljati, nehal izražati toliko svoje želje in hrepenenje, kajti on vse ve. In ni nič narobe, če človek to izraža, ampak da bi si v prvi vrsti človek začel prizadevati za to, da Bog, kaj mi pa ti želiš povedati? Jaz pa želim zdaj tebi prisluhniti. Torej, da nisem jaz središče pozornosti in da se ves svet ne vrti okrog mojega jaza, ne vrti okrog mene samega, zato bi kristjani imeli veliko več od tega, če bi utihnili, odprli Sveto pismo, po katerem nam Bog zelo, zelo močno in konkretno in direktno govori, in da bi ga poslušali in potem seveda tudi premišljevali njegove besede. Kje je temeljni problem za nas prav takih sadov, o katerih ste sedaj govorili, da ne poslušamo, da ne znamo poslušati Boga? Je to morda, ker ga nismo spoznali kot Boga ljubezni? Kajti, če bi imeli to izkušnjo, da je On ljubezen, verjetno bi se mu popolnoma lahko prepustili. Tako je. Jaz mislim, da tudi že v sami osnovi, poglejmo, kako recimo, bova rekla, verouk zgleda že pri malih otrocih, ne, in potem vse do birme. Sej ne vzgajamo otroke k temu, da bi utihnili in da, razen seveda pustiva izjeme, ampak načeloma v splošnem ne vzgajamo ljudi oziroma otrok in potem tudi odraslih, da bi Bogu prisluhnili, da bi se več ukvarjali z njegovimi besedami. Mi se učimo molitve na pamet, po raznih obrazcih, kar ni nič narobe. Ampak bi rekel, spregledujemo pa tisto, kar je najpomembnejše, da človek utihne, da začne poslušati Boga, njegove besede, da si jih vtisne v spomin, da v njih premišljuje, s tem spoznava njega, s tem spoznava sebe in ima veliko več od življenja. Zakaj? Zato, ker dobiva odgovore na življenjska vprašanja in tudi pravo pot spoznava, prave smeri. Skratka,
problem je v tem, da, kot ste prej omenili, da glede podobe Boga je en velik problem, ker na podlagi molitve, katere se učimo po obrazcih, ima vsak izmed nas in še na podlagi seveda vzgoje, okolja, v katerem odraščam in tako naprej, ima vsak izmed nas svojo predstavo, idejo, podobo v Bogu. A ne, na podlagi takšne, kakor jo pač doživljam, oziroma so mi jo prikazali. Medtem ko manjka to temeljno, kar recimo pri Judih lahko vidimo, in ne nazadnje tudi pri naših bratih protestantih, da se veliko bolj ukvarjajo z besedo. In čisto drugače bi bilo in čisto drugače bi krščansko življenje zagotovo potekalo, če bi mi že male otroke spodbujali k temu, da prisluhnejo, da poslušajo, da premišljujejo in na podlagi tega potem Bogu izgovorijo svoje želje, prošnje, hrepenenje in zahvale. Se pravi, vrstni red bi moral biti drugačen. Ne, da samo jaz njemu najprej govorim, nikoli mu pa ne prisluhnem, ampak da bi najprej njemu prisluhnil, ga poslušal, ponotranjil njegove besede in potem bi bil moj govor njemu šele kot odziv v bistvu na to slišano, poslušano besedo. Glede na današnje duhovno-religiozno stanje po naših družinah, si mislim, morda je tu korak za cerkev bistven, ne? Kajti tudi v liturgiji pravzaprav zelo redko naletimo na neko tišino, da bi bilo dovolj časa za razmislek in tako. Sedanji papež Frančišek, denimo, on po nagovoru, po homiliji običajno se zaustavi in pusti nekaj trenutkov za premislek, ne? Sam tudi nekako si zelo želim, da bi, denimo, takoj po obhajilu, potem ko smo sprejeli evharističnega Jezusa v svoje srce, da bi imeli nekaj časa v tišini, da bi lahko komunicirali z njim. Tako je, tako je. To ste čudovito iztočnico odprli, recimo, če greva samo na hitro skozi potek maše, svete maše. Že na samem začetku jaz pogrešam tišino, ko nas duhovnik povabi k kesanju. Zakaj recimo ne povabi in ne reče, pomislimo malo, kakšne misli smo imeli v tem tednu, ali danes, ne, če med tednom mašuje. Kakšne besede smo vse izgovarjali, kaj je bilo vse tistega grešnega, zlega in naj sedaj vsak v tišini Jezusu to prizna in ga iskreno prosi odpuščanja. Naj bo pol minute tišine. Recimo pred kratkim sem bil pri sveti mašu dol na jugu v Mostarju in je bilo na 20 sekund, pol minute sigurno tišine, ker ti v 3 sekundah ne moreš obuditi kesanje. Recimo, ne? In pomisliti na tvojo preteklost. Tako, ne moreš. Kaj vse se je dogajalo. Tako, in enako je pri Božji besedi. Recimo tudi zelo manjka tega, da bi se bolj poudarjalo, da ne more kar vsak brati Božje besede, da mora prej zvaditi, da mora biti glasno, jasno, razločno. Zato, ker mi se ne zavedamo, da vsaka beseda Boga je kot seme. In takrat, ko nekdo bere, je v vlogi sejavca. In ko sejalec meče semena, nekaj trenutkov, nekaj tisočink potrebuje, da to seme pade na tla. In če bi bile te besede, če bi bili malo bolj pozorni, da bi bile izgovorjene malo bolj počasi, odločno oziroma dovolj glasno, da te besede res potem potujejo po celotni cerkvi in imajo čas, da se dotaknejo, torej da padejo. Skratka, kot ste omenili, tišine manjka. Tišine, da ne govorim po obhajilu. Idealno bi bilo, ampak to bi morala midva celo oddajo si vzeti za to, da bi recimo, kakor nas katekizem katoliške cerkve lepo uči, da je Kristusova navzočnost v svetem obhajilu toliko časa traja, dokler je ta, če po domače rečeva, dokler je ta materija. In biologi nekako pravijo, da ko človek zaužije hrano, nekje 15 minut potrebuje, da se razgradi. Si predstavljava midva, da bi ljudje v cerkvi si vzeli 15 minut tišine, ko Jezus pod podobo kruha in vina navzoč v nas, vsaj 15 ali pa dajva reči samo 5 minut, in da bi se mu v tem času zahvaljevali,
da bi ga slavili, da bi on bil središče naše pozornosti, kakor gost, ki je prišel k nam na obisk, jaz sem prepričan, da bi ogromno ljudi veliko bolj doživljalo v sebi mir, doživljali bi tudi razna ozdravljenja, osvoboditve. Zakaj? Zato, ker Jezus takrat prihaja v nas kot neke vrste božja transfuzija. Se pravi, on svojo kri, svoje telo daje v moje telo, v mojo kri, zato da me očiščuje, ozdravlja, pomirja in tako naprej. Skratka, da zaključim v zvezi s tem, res je, manjka tišine. Tišina je izjemno dragocena in nenazadnje vsi veliki cerkveni učitelji govorijo, Bog je v tišini. Da človek mora utihniti in začeti biti odprt na vzgibe duha, na njegove besede, na njegova, bi rekel, nežna odzivanja, ko nam želi tako ali drugače spregovoriti. Sicer smo verniki, ki se udeležujemo bogoslužja, svete maše, zmeraj pravzaprav aktivni poslušalci, ne? Vendar to ni tista intenzivna tišina, ne? Ki o njej želite govoriti. Ne? Ja, res je, res je. Recimo, jaz pogrešam, da se ljudi vedno znova ne povabi, sedaj pa, ne vem, se usedemo, dajmo zapreti oči in dajmo se zdaj uživljati v to, kar poslušamo. Ljudje je treba stalno spodbujati in vzgajati, ker mi smo zelo šibka in slabotna bitja in hudi duh nas napada med tem, ko se bere in posluša Božja beseda. Ker on noče, da smo mi s pozornostjo tam in nam pošilja misli o, recimo, o obveznostih, ki nas čakajo pozneje, po sveti maši, v tednu, ki je pred nami in tako naprej. On na vse možne načine nas želi odvrniti od tega, kakor pravi Jezus v evangeliju, ugrabiti nam hoče še tisto besedo, ki je prišla v nas, zato da ne bi verovali in da ne bi bili rešeni. Zato da ta beseda ne bi obrodila sadov. Zato se mi zdi, da bi bilo zelo dobro, da bi recimo mašniki spodbujali ljudi vedno znova k temu, da zaprimo oči, dajmo se potopiti, dajmo biti z mislimi, s pozornostjo pri vsaki besedi, ki je izrečena, dajmo se uživljati vanjo in na ta način to pomeni, da ima človek srce odprto. Ker midva velikokrat slišiva, odprimo svoja srca in marsikateri človek se sprašuje, kaj zdaj to konkretno pomeni. Odpreti srce je čisto preprosto pomeni biti s pozornostjo tam. Biti z mislimi tam, biti z željami tam, zatopiti se, biti osredotočen. To pomeni, da sem z vsem svojim bitjem, z vsem svojim srcem tam. In ja, če bi verniki res si prizadevali, da bi malo bolj bili prisotni, še bolj tisti, ki so že, pri sveti maši, še posebej, ko se bere Božja beseda, bi veliko več od nje imeli. Na Veliki Šmaren letos je 95. rojstni dan in god praznovala znana Ptujčanka, gospa Marija Vavpotič, ki je imela dom za ostarele gospe ženske, veliko let, desetletij pravzaprav. Mislim, da jih je pospremila na drugi svet več 10 iz njene hiše, tako da ji čestitam za ta visoki praznik, 95 let življenja in tudi za god, ker vem, da je naša redna gledalka in poslušalka. Ampak kaj hočem povedati, kakšno leto, 2 nazaj mi je povedala, ker ima kapelo v hiši in tudi najsvetejše, da je nenadoma zaslišala glas, v tišini sem, daj mi svoje srce. In to je zapisala kot pomembno sporočilo, ki nam ga predaja pravzaprav Božje sporočilo. To je to, o čemer tudi sedaj govoriva. Točno to, ja. Sej najbrž se spomnite tudi tistega znanega dogodka iz življenja arškega župnika, ko je vprašal nekega kmeta, zakaj prihaja vsak dan v cerkev in je notri v tišini, samo sedi. In mu je on odgovoril, jaz gledam njega, on gleda mene. In ta tišina je izjemno pomembna in ob tem pa še ta, da je moja pozornost, da so moje misli, da pri Bogu, da iščem njega, da sem odprt za njega, ne da sem tam in razmišljam o sebi. Ali pa druge stvari. Tako, to je največji problem, ker pozneje bova tudi omenjala, ko bova govorila o molitvi, ker ravno cerkev nas uči, nas spodbuja k temu, da molitev
če hočemo, da je res učinkovita in da prinaša čim več sadov, mora temeljiti na tem, da je Bog središče moje pozornosti. Sveto pismo piše, da si Bog želi od nas tudi, da bi ga spoznavali. Kakšne koristi imamo od tega prizadevanja in zakaj bi ga naj spoznavali? Res je, že sveti Pavel recimo pravi, da je Božja volja to, da bi ga vsi spoznali, tega pravega, edinega, razodetega Boga, ki se je razodel v Jezusu Kristusu, torej, da bi vsi spoznali resnico in da bi se zveličali. To je njegova volja, to je njegova želja. In zakaj naj bi človek spoznaval Boga? Jaz sem se prepričal tekom mojega življenja, da človek ne more napredovati v življenju, ne more rasti, če ne spoznava Boga. Že sveti Hieronim je tudi rekel, da nepoznavanje svetega pisma je nepoznavanje Kristusa, torej je nepoznavanje Boga. In ko človek spoznava Boga, spoznava resnico v življenju, spoznava zakonitosti življenja, spoznava dobro, spoznava zlo, spoznava, kaj je v življenju pomembno in kaj je manj pomembno. Potem prioritete se mu spreminjajo, potem spoznava, zakaj naj si prizadeva, kaj naj ga resnično skrbi v življenju in kaj ne. In nenazadnje spoznava tudi sebe, kdo on pravzaprav je, kako me Bog gleda, kdo sem jaz pred njim. Spoznavam svoje slabosti, pomanjkljivosti, talente. Skratka, ko človek spoznava Boga, se mu odpira novi svet, drugi svet, dobiva širšo perspektivo na življenje, dobiva neke vrste novo obzorje, širšo, globlje obzorje in to mu izjemno koristi pri napredovanju. Kajti ne moreš napredovati, če ne dobivaš nekih novih globljih spoznanj. Zato mi v pogovornem jeziku, ko recimo imamo določena vprašanja v zvezi z različnimi temami in iščemo odgovore na način, da beremo, se pogovarjamo, gledamo, poslušamo, iščemo odgovore in potem, ko dobimo odgovor, rečemo, to pomeni in me to od znotraj pomiri, ker mi odpre neko novo obzorje in me na nek način poteši, zadovolji, me nahrani. In v bistvu res spoznavanje Boga je temeljno za človeka, če res želi ne samo duhovno, ampak tudi celostno osebnostno rasti. In tudi osvobaja se verjetno človek. Marsičesa, s tem, ko spoznava Boga. Človek je, vemo, najprej duh, potem duša in telo. Premalo je skrbeti in negovati le fizično telo. Kako človek skrbi za svojo dušo in duha in s čim in kako jo lahko hrani in neguje? Vsi vemo danes, še posebej v tem času, v katerem so, da nas stalno mediji, okolje spodbuja k temu, da skrbimo za svoje telo. Recimo, človek doživlja to, da mora zaužiti dovolj, bi rekel, mineralov, dovolj takšne kvalitetne, zdrave hrane, če želi, da se njegovo telo dobro počuti. Mi ne moramo živeti samo od sladkarij ali pa od fast fooda oziroma od hitre prehrane. Kajti, če bi mi se prehranjevali samo s sladkarijami in s hitro prehrano, kmalu začnemo začutiti prebavne motnje in imamo v želodcu težave in telo nam sporoča, da ga ne hranimo s tistim, kar potrebuje, oziroma z drugimi besedami, da ga zastrupljamo. Kaj želim s tem povedati? Da ima telo svoje potrebe in da kakor se mi prizadevamo, da bi dovolj spali, se dovolj gibali, se čim bolj zdravo prehranjevali in da bi vnašali čim manj sladkorja vase in čim manj, bi rekel, teh raznih dodatkov, ki so škodljivi in nas zastrupljajo, ravno tako ima naša duša svoje potrebe in naš duh. In če greva zdaj na dušo, česa si naša duša želi? Dušo najbolj hrani oziroma najbolj kvalitetni medosebni odnosi. Mi velikokrat, recimo, našo dušo zastrupljamo takrat, ko se v medosebnih odnosih pogovarjamo o drugih ljudeh, jih opravljamo, obsojamo, obtožujemo, ko jamramo, godrnjamo, se sami sebi smilimo. Skratka, ko imamo tematike prazne,
nepomembne in negativne. Negativne. To lahko vsak, tudi gledalec, lahko je pozoren pri sebi, ko govorimo te stvari, kako se po pogovoru počutimo. Gremo domov izčrpani, izmozgani, prazni, nič nam to ne da. Kar pomeni, da nam duša sporoča, ne mi tega delati. Ne me hraniti s praznimi besedami, s praznimi informacijami, z nečem, kar me ne hrani. Po drugi strani pa mi vsi doživljamo, da nas zelo hranijo dobri, kvalitetni, globoki življenjski pogovori. Ko recimo tudi sebe izpostavimo, ko se odpremo, ko spregovorimo o svojih željah, hrepenenjih, o svojih bolečinah, o svojih ranah. In ko to spregovorimo nekomu, ki nas posluša, ki je razumevajoč, ki je odprt, ki je sočuten, ki je moder, ki nam zna dati tudi kakšen pameten, konkreten, moder nasvet, in takšni pogovori nas hranijo. In to je zdaj z človeškega vidika je to nujno potrebno, da imamo vsaj enega človeka, s katerim imamo dober, kvaliteten medosebni odnos. Vendar pa človek ni samo duša, je tudi duh. To pomeni, da je Božja podoba, to pomeni, da je duh je tisti najgloblji del človekove notranjosti, človekove duše. In ta duh pa želi še več od tega. Ta duh je presežen, ta duh hrepeni po presežnem, po nadnaravnem, po večnem, če hočeva, ne? In zato pa Sveto pismo lepo pravi, Bog v Stari zavezi že pravi, zakaj trošite denar za to, kar ni kruh? Zakaj svojo dušo hranite z nečem, kar jo ne nahrani? In pravi potem, poslušajte me in jejte dobro. Hoče povedati, če boste mene poslušali, boste kakor da uživate najbolj zdravo, najbolj kvalitetno hrano. Za telo je to za dušo, se pravi poslušati Božjo besedo. In potem še pravi, naj uživa v sočni jedi vaša duša. Torej, če človek resnično želi svojo dušo in svojega duha hraniti, ne more iti mimo Božjih besed. Ne gre, enostavno ne gre, zato ker Božja beseda, kot sva že prej omenila, je polna informacij, ki so koristne za moje življenje. Nič ni brezveznega, praznega in tudi ne nazadnje, nič ni takega, kar bi me speljalo na krivo pot, na napačno pot. In zato tudi v istemu preroku Bog pravi, da naj reče ljudstvu, da je Bog tisti, ki uči človeka to, kar mu koristi. In zato človek resnično, če želi nahranjati svojo dušo, mora biti zelo selektiven, kaj bere, kaj posluša, o čem govori, ker če ne, bi rekel, če ne posluša, če si ne vzame čas za Božjo besedo, če se ne hrani z njo, se hrani s tako imenovanimi takšnimi drugačnimi strupi, ki ga samo izpraznjujejo, utrujajo in ne napreduje in ne raste, ampak pač. Izgleda, da ima nasprotnik Boga in človeka, hudi duh, tudi tukaj veliko prstov vmes, ne? Kajti mislim, da sem prebral v Valtortini knjigi, te italijanske mistikinje, ko je Jezus pravi, Satan hrani vaše duše z ničevostmi. Ja, res je, res je. Res je. In a ne zanimivo, če bi bili mi pozorni, kako se počutimo, ko razne ničevnosti, bi rekel, zauživamo preko praznih pogovorov, negativnih informacij, preko televizije. Tako. Če bi mi vsaj malo bili ljudje pozorni, potem, ko pač sem sam s seboj, kako se od znotraj počutim, bi nam hitro kliknilo na nek način, da nekaj treba spremeniti. Torej, jaz dušo ne hranim s pravimi rečmi, s pravimi besedami oziroma informacijami in bi začeli drugače. In tukaj se mi zdi, da cerkev tudi je dobro, da bi bolj ljudi spodbujali in jim razkrivali resnico, kar je, da če človek hoče biti od znotraj res čim bolj poln življenja, mimo poslušanja Božje besede ne gre. Ne gre, ja. Vsaj mi kristjani bi morali odložiti to posvetno časopisje in razne revije, pa ne vem koliko reklam vsak dan, ki jih prinese poštar, ne? In se izgublja toliko časa, dragocenega časa. Če bi vzeli v roke Sveto pismo, denimo, ali kakšno duhovno krščansko knjigo, gotovo bi zelo veliko pridobili, ne? Res je. V vašem zavodu Kerigma ponujate tečaj spoznavanje Boga.
vi ga tudi vodite, ne? Nam lahko predstavite, kako poteka, morda po kakšni metodi ali korakih? Ja, tečaj spoznavanje Boga oziroma figulus se imenuje, to je taka, bi rekel, uradna beseda, ker figulus pomeni lončar in bistvo tega tečaja je, da Bog se v stari zavezi razodeva na nekih mestih kot tisti, ki je kot lončar, ki oblikuje svoj izdelek, ki ga izoblikuje, ki ga izdeluje. In namen tega tečaja je, da se pustimo Bogu kakor glina, da nas preoblikuje, preobraža, spreminja, da nas v bistvu upodablja po svojem ljubljenem sinu, kar je cilj krščanskega življenja. In ta tečaj je v bistvu sestavljen iz 7 korakov. In prvi korak je ta, da si vedno vsak teden, pa če je tedenski tečaj, zberemo nek svetopisemski odlomek, bodi si iz stare, bodi si iz nove zaveze, in ga 2-krat preberemo. Preberemo ga pa v takšnem tonu in tako počasi, da lahko ostali navzoči vizualizirajo to, kar so slišali, da se lahko vživljajo. Podobno kot lekcijo divina, samo ta metoda je malo še razširjena in mogoče še malo bolj preprosta. In v bistvu gre za to, da se vsi mi učimo, da zapremo oči in pozorno poslušamo, kaj bralec bere. Zato mora bralec biti pozoren, da ne bere prehitro, da ne bere prepočasi, zato se tudi učimo pravega načina branja. In drugi korak je potem ta, da vsakič voditelj določi enega izmed udeležencev, da obnovi, kaj si je zapomnil. To pomeni, da smo na nek način prisiljeni pozorno poslušati. In seveda potem vsak udeleženec obnovi in s tem treniramo v prvi vrsti branje in pa poslušanje, da smo čim bolj pozorni. In res se pozna, ko človek začne prakticirati to pozorno poslušanje, se to tudi v medosebnih odnosih začne potem poznati. Ker nekako začneš s tem treningom, navajati svoj slušni aparat, da je bolj pozoren na besede, na to, kar mi nekdo želi v vsakdanjem življenju povedati. Zato si je pa treba vzeti čas, ne? Tako. In ne hiteti. Tako, ne? In ker vsi mi imamo radi dobre poslušalce, saj nihče nima rad slabega poslušalca. No in potem, ko se ta obnova konča, sledi tretji korak, ki je izjemno pomemben, in temu rečemo meditacija oziroma premišljevalna molitev. Zakaj gre pri tem? Pri tem gre za to, da si posameznik zastavi na podlagi tega prebranega, izbranega teksta 1001 vprašanje, kakor otroci. Ko mi otrokom preberemo, recimo predstavljamo si 5, 6, 7 letniku, mu prebereva en evangeljski odlomek in ta otrok, če mu pustimo, da izrazi svojo radovednost, me bo začel spraševati: Boštjan, kje so bili prej, kdo je Marija Magdalena, zakaj so šli čez jezero, kam so pa šli? 1001 vprašanje. In to je ključno. Tega mi ljudi premalo, kako bi rekel, vzgajamo k temu. Zakaj? Ker vprašanja me motivirajo, da jaz začnem iskati odgovore. In s tem, ko začnem iskati odgovore, iščem Boga in se mu odpiram, da me on potem uči, da mi daje spoznanje, da mi Sveti Duh prihaja naproti. Radovednost je Božji dar. Tako. In v bistvu poglejmo tudi naše izven, če temu rečem, versko življenje. Kaj mi delamo v življenju? To, kar nam koristi in kar nas motivira. Nekdo, ki je v poslovnež, je cel dan v poslovnem svetu. Zdravnik je cel dan s pacienti izmisljivi. Skratka, motivira, žene ga to, da se ukvarja s tistim, kar ga osrečuje, kar ga ne nazadnje od znotraj motivira in žene naprej. No in tu mi na tem tečaju si prizadevamo, da s temi vprašanji, ki jih voditelj da na voljo, da ljudje začnejo iskati odgovore. Ampak mi ne omejujemo ljudi, da zdaj se mora vsak posameznik nujno držati samo teh vprašanj. Če se ti porodi kakšno drugo vprašanje, ukvarjaj se z njim, ker tvoj duh očitno hoče odgovor na to vprašanje, na katero te nagiba. In zato je v bistvu pol ure tišine in je izjemno bogatstvo, ko vsak od udeležencev pol ure premišljuje,
bere tudi odlomke pred tem, zatem, da dobi širšo sliko, širši kontekst. Potem, če še ostane kaj časa, tudi če je recimo ta odlomek podoben tudi v nekem drugem evangeliju. Ne? Skratka, da dobiš čim širšo sliko in globljo in potem po pol ure voditelj povabi ljudi, da zapremo oči in da vso pozornost usmerimo na Jezusa, ki je tu z nami navzoč in smo v tišini in prisluhnemo, kaj bo zdaj na podlagi polurnega premišljevanja v meni odmevalo. Ne? In s tem se učimo prepoznavati vzgibe Svetega Duha, se pravi, človek utihne. Prej smo pol ure na nek način prežvekovali besedo ali jo mleli v svojih mislih kot neke vrste zrna, da to potem pride iz glave v srce in da začne spreminjati, ozdravljati, preobražati moje srce. Se pravi, da se beseda naseli v mojo notranjost in zdaj pa utihnemo in prisluhnemo. In potem vsak v tišini Jezusu izreče v enem stavku tisto, k čemur me ta odmev najbolj spodbuja. Potem je pa kratka podelitev, naslednji korak, kjer vsak, kdor želi, nikogar ne silimo, nekje v 3 minutkah spregovori o svojih spoznanjih, o svojih dilemah, vprašanjih in tako naprej. No, končno, ko se krog sklene, ga sklene še voditelj, ki si vzame malo več časa, ki komentira, razloži, še svoj vidik tudi izpostavi, kaj je njega nagovarjalo in do katerih spoznanj oziroma dilem je prišel. No, potem pa sledi še enkrat kratka tišina, ko voditelj zopet povabi udeležence k tišini in pa da na podlagi spoznanj, ki sem jih danes dobil ob tem konkretnem odlomku, vsak v enem stavku Jezusu spregovori tisto, kar na podlagi tistega spoznanja, ki ga je danes dobil oziroma poglobil. No in potem zaključimo še skupno molitvijo. Tako da bogastvo tega tečaja je, da se učimo premišljevalne molitve, potem notranje molitve, osebne molitve in skupne molitve. In to traja vse skupaj koliko časa? 2 uri. 2 uri traja in lahko vam povem iskreno, da to, jaz osebno zdaj to vodim že 5 let, da to je izjemno bogastvo. Zato, ker pol ure preživeti z Božjo besedo v tišini, premišljevati, brati, kakšno izjemno bogastvo je potem, ko pride do podelitev, ne? Ker Sveti Duh vsakemu nekaj da in posameznik nikoli ne more priti sam do vseh teh spoznanj in odgovorov, kakor v občestvu. Kajti Jezus sam pravi, kjer sta 2 ali 3 zbrani v mojem imenu, tam sem jaz sredi med njimi in res Sveti Duh govori vsakemu posebej in na koncu je to res en tak lep mozaik, ki se bi rekel sestavi. Tako da je jaz si res prizadevam in si želim in v našem zavodu, da bi čim več ljudi vstopilo v tak tečaj, ker prepričan sem v nekaj, kdor želi rastati in napredovati, brez takšnega ali podobnega tečaja, pač ne gre, ker ne spoznavaš globlje in globlje Boga in pa v bistvu resničnosti življenja. V čem je vaš tečaj drugačen od drugih in morda edinstven? Predvsem v tem, da je namenjen in tistim, ki nimajo, če po domače rečeva, pojma v Svetem pismu, ki so totalno oddaljeni, ki ga nikoli niso ne odprli, ki res nimajo... Popolni nepoznavalci. Popolni nepoznavalci, kakor tudi tistim, ki lahko imajo doktorat iz Svetega pisma in se z njim desetletja ukvarjajo. Ker nas uči pristopati k besedi kakor otrok. In v tem je največje bogatstvo. Se pravi, da tisto, kar že vem, ali pa določena spoznanja, ki jih že imam o tem konkretnem odlomku, da nekako izrežem iz svojega spomina in pristopim, kot da nič ne vem. In se pustim Bogu vedno znova nagovarjati. In pri tem je ta otroška drža, ko Jezus pravi, če se ne spreobrnete in ne postanete kakor otroci, ne pridete v Božje kraljestvo. In v tem tečaju se ravno tega učimo, človek bodi kot otrok pred besedo. Bodi radoveden, bodi vedoželen, išči odgovore, premišljuj,
ne se zapreti, češ, to že vem, kaj to pomeni. To sem že slišal. Aha, komentar na podlagi tega odlomka sem že slišal. In mi velikokrat v cerkvi prav to delamo. Ko slišimo prve besede iz evangelija, že zapremo ušesa, ker že mislimo, da vemo, da nam Bog nima kaj novega spregovoriti. No in tu se ravno učimo te otroške drže, da pristopamo res kot mali radovedni otroci, in to je izjemno potem bogatstvo. Zato, ker Božja beseda nikoli jo ne moreš zaužiti popolnoma, ne? Je kot ocean globoka, in če je človek vsaj malo odprt, te vedno znova isti odlomek na novo nagovarja in ti daje nova spoznanja. To je en vidik. Drug vidik, ki bi ga izpostavil, je ta tako imenovana premišljevalna molitev, ki v bistvu največ sadov prinaša, o tem bova še govorila, in pa uči se človek utihniti pred Bogom in poslušati njegove vzgibe. Kaj Sveti Duh mi sedaj govori, katera beseda v meni najbolj odmeva, in potem to odzivanje na podlagi vzgibov Svetega Duha. Se pravi, da se človek hrani z Božjo besedo, utihne in pusti Bogu, da On vodi mojo molitev, da me On spodbuja k temu, kaj želi, da jaz zdaj njega, ali da ga prosim, ali da se mu zahvalim. Ne? Tako da to smo mi pobrali od naših južnih bratov Hrvatov. Oni imajo ta tečaj že kar nekaj let po celi Hrvaški, vodijo, in pri njih se v bistvu imenuje šola molitve, škola molitve. Mi smo dali pač ta drugi izraz, figulus oziroma spoznavanje Boga, zato ker smo pač ocenili, da bi mogoče še malo bolj jasno bilo, zakaj pravzaprav pri njem gre. Sam na naši televiziji že nekaj časa pripravljam tudi oddajo Zasebna razodetja, in v njej smo že pred leti gostili znamenito grško mistikinjo Vasulo Riden, in njej Jezus pravi, oziroma Bog Oče, ko ga je začela spoznavati, kako se je predstavil, je dejal: če se mi ne približate na zaupen, intimen način in mi ne spregovorite iz srca kot otroci, me ne boste nikoli spoznali. Točno to. To je čist evangelsko, bi rekel. Ne? To je čisto, o čemer smo prej govorili, ko pravi Jezus, če se ne spreobrnemo in ne postanemo tako preprosti, odprti, skromni, vedoželjni, radovedni, in pa predvsem to, kar ste omenili, zaupanjem, ne? Ker otroka mi lahko naplahtamo 7-letnika z vsem živim, ne? Hočem reči, verjame vse, ne? Praktično. In ja, ravno s to držo, s to otroško držo si prizadevamo, da bi ljudi učili pristopati, ker potem pa ima Bog neomejen, neoviran prostor, da mi da tisto, kar mi v tem trenutku pač želi dati. Zato Jezus pravi: slavim te, Gospod nebes in zemlje, ker si to prikril modrim in razumnim tega sveta, razodel pa malim, ne, otrokom. Tako, ja. Tako. Imate tudi predavanja in vikend seminar na temo molitve. Katera vrsta molitve molivcu prinaša največ koristi, da tako rečem, ali pa dobrih sadov in učinkov? Glejte, v prvi vrsti lahko rečeva, o tem se govori, pa morda še premalo, ker nam to na nek način tudi ni naravno, zahvaljevalna molitev, tudi ko nam gre slabo. Se pravi, tudi ko ne doživljamo nekih uspehov, dosežkov, ko se stvari ne dogajajo po naših željah, hrepenenih načrtih, da bi se Bogu takrat zahvaljevali. Kajti, ko se človek zahvaljuje Bogu v dobrem in tudi v slabem, preprečuje zlu, da se hrani v nas in da nas nagiba k malodušju, k razočaranjem, k jezi, k besu, katerikoli obliki, bova rekla po domače, negativnosti. Hočete reči, da se moramo tako kot za dobre zahvaljevati enakovredno tudi za slabe stvari, ki jih doživljamo? Tako, zato ker s tem, ko se človek zahvaljuje, hoče povedati, da Bogu zaupa, da je on to dopustil z nekega dobrega namena, ker ima nek dober načrt.
iz tega. Kajti Bog, v čem se Bog v bistvu razlikuje od teh raznih, bo rekla, lažnih in krivih bogov, ki pač niso bogovi, ampak ljudje so pač žal si ustvarili takšne podobe o Bogu. V čem? V tem, da je tisti, ki ima zmožnost in moč slabo obrniti v dobro. V tem je on je nad zlim. In ko se nam nekaj slabega zgodi, kolikokrat v življenju ljudje smo tisti hip, ko se nam nekaj zgodi, kar ni po naši želji, načrtih in tako naprej, smo v tistem hipu slabe volje, razočarani, zafrustrirani, potem pa pozneje, ko se čas odvija, vidimo in marsikdo od nas, če je iskren in če je odprt, začne iskreno, vsaj jaz iz svojega življenja govorim, slaviti Boga, da se mi je tisto takrat zgodilo, da se ni zgodilo po mojih željah in načrtih. Ker je bilo dobro. Ker je bilo dobro, ker je bilo v jedru res dobro zame. Kajti, ne nazadnje, mi tudi preko raznih neuspehov, padcev, porazov, raznih ran, bolečin, ogromno spoznavamo in rastemo. Ker spoznavamo življenje v tej realnosti, spoznavamo zlo, spoznavamo, kot v pogovoru rečemo, ne, da se iz izkušenj potem učimo, ne, in tudi iz negativnih, da jih potem ne ponavljamo. Ne. Duhovno verjetno bolj napredujemo, takrat, ko doživljamo težje stvari, kot pa lepe. Tako, recimo jaz, če iz svojega življenja izhajam, eno obdobje sem imel izjemno preizkušeno. Izjemno težko, ker so se mi prebudile stvari iz mojega otroštva, ki niso bile ozdravljene, predelane, namreč mama mi je umrla, ko sem imel 11 let, ko sem bil star 4 leta, sta se ločila in to je Bog v enem trenutku mojega življenja, jaz sedaj tako po domač rečem, kot da je pritisnil gumb in je želel, Boštjan, zdaj pa bom jaz to vse prebudil v tebi, oziroma ogromno teh bolečin, ker želim, da se ti z njimi soočiš, da jih začneš predajati meni, da vstopiš vanje, da mi jih predajes, da jih jaz ozdravljam, zato da ne boš s to prtljago živel, da boš šel bolj svoboden naprej, da boš neobremenjen s preteklostjo. No in ko zdaj gledam za nazaj, to je bilo leto pa pol izjemno zahtevno v mojem življenju, ampak danes, ko gledam nazaj, je bilo najbolj rodovitno in najbolj koristen del mojega življenja. Koliko stvari sem takrat spoznal, poglobil, nikoli ne prej in ne zatem. Tako da, to hočem povedati, ne? Zahvaljevalna molitev je izjemno pomembna. Cerkev nas pa uči še k eni stvari, ki sva danes že omenila, namreč v poglavju, kjer govori o molitvi, pravi, da je premišljevalna molitev tista, ki prinaša največ koristi in sadov kristjanu. Zakaj? Pravi takole. Kristjan, ki redno ne premišljuje Kristusovih skrivnosti, z eno besedo Jezusovega življenja, evangelija, je podoben prvim 3 tlom iz prilike o sejalcu. In prva 3 tla so kamnita tla, se pravi trnje in pa ob poti, in tam ni dovolj zemlje, tam ni dovolj globoke zemlje, tam ni dovolj dobre zemlje in tako naprej. In zato človek, ki ne premišljuje resnično Jezusovega življenja, ki se vanj ne poglablja, ne bo obrodil konkretnih in zares tistih, bova rekla, pravih sadov krščanskega življenja. Nemogoče, zato celo katekizem v naslednji, bi rekel, vrstici pravi, da kristjan naj si v prvi vrsti prizadeva za premišljevalno molitev. In jaz se sprašujem, zakaj se nažalost tudi v cerkvi premalo o tem govori. Praktično o tem skoraj da jaz ne slišim nikjer, da bi se ljudi spodbujalo k tako imenovani tej premišljevalni molitvi. Ker kaj je bistvo premišljevalne molitve, če še malo ponoviva to, kar sva prej govorila? Ko jaz premišljujem o Jezusu, o njegovem življenju, o njegovih besedah, je on središče mojega življenja. Ker pri drugih oblikah molitve, razen pri zahvaljevalni, kako poteka naša molitev? Mi izgovarjamo Oče naš, istočasno pa razmišljamo o svojih problemih, o svojih obveznostih, o svojih skrbeh, o svojih bolečinah ali o bolečinah, težavah ljudi, za katere molimo. Ko pa premišljujemo o Bogu, je pa on središče naše pozornosti. In s tem smo odprti za njega in on tudi ima prostor, da nas potem razsvetljuje, nam daje odgovore, bi rekel, vstopa v naše življenje.
In človek res ima od tega največ. Tako da v bistvu premišljevalna molitev ali uraden izraz je krščanska meditacija, ne, je tista oblika molitve, ki resnično prinaša največ koristi in največ sadov, ker je Bog središče mojega življenja in ko je On središče mojega življenja, mu dajem prostor, da mi potem vse tisto tudi daje, kar v danem trenutku potrebujem. Zanimivo je tudi, ko ste govorili o zahvaljevalni molitvi, ne? Sem se spomnil očeta Franceta Špeliča, vidca s Kureščka, ki nas je učil, da je pred Bogom zahvaljevalna molitev, zahvala za tisto, kar ti je Bog že dal, veliko močnejša kot denimo naslednja prošnja sama. Kaj ti Bog reče, znaš biti hvaležen za to, kar sem ti že dal, in zato ti dam še veliko več, kot me prosiš v nadaljevanju. Ja. To je spet ta otroška drža, ne? Za katero Bog želi od nas, da bi jo imeli, kajti konec koncev ljudje pozabljamo, da nič ni samoumevno v življenju, da je vse dar, da midva lahko gledava, hodiva, da sva zdrava, da lahko počneva to. Vse je dar, vse nam je podarjeno, a ne, da lahko roke premikava in tako naprej. Skratka, nič ni samoumevno in ta hvaležnost je izjemnega pomena in ne nazadnje, ko sva govorila o zahvaljevalni molitvi, to temelji na bibličnem nauku, namreč sveti Pavel nas spodbuja k temu, ko pravi, zahvaljujte se Bogu za vse, kajti to je Božja volja za vas. Torej, to celo Božji nauk nas spodbuja k temu, naj se človek zahvaljuje Bogu za vse in zahvaljevanje resnično spreminja človeka. In pa tudi, ko smo v stiski, ko smo v trpljenju, ko smo kakorkoli v raznih bolečinah, zahvaljevanje odpira novo perspektivo. Zahvaljevanje daje novo obzorje, zato ker preko zahvaljevanja Bogu odpiramo prostor. V nasprotnem, recimo v tarnanju, pritoževanju, jamranju, se nam pa pogled še bolj zožuje in je kot na nek način, kot da človek gleda v tla in vidi vse bolj temno in črno in postaja pesimističen in pada v obup in v brezup in tako naprej. Medtem ko zahvaljevanje resnično odpira, da človek potem kmalu prej ko slej pride do spoznanja, da je Bog to dopustil iz svojega dobrega načrta, iz svoje dobre previdnosti, ker ima nekaj boljšega za nas in nam v bližnji prihodnosti to tudi pokaže. Na tem mestu bi naše gledalke in gledalce spomnil na zanimivo knjigo, ki jo je že pred tolikimi leti izdala Prenova v duhu v katoliški cerkvi. Mislim, da jo je prevedel pokojni jezuitski pater Marjan Šef. Če jo je on, Šef je. Naslov knjigi pa je Izječe uslavljenje in moč slavljenja, ki govori prav o tem, verjetno ste tudi vi že prebrali. Nisem cele, sem samo, ampak imam pa željo jo tudi enkrat prebrati. Izjemna knjiga, govori ravno o tem, kakšno moč ima zahvaljevanje Bogu za vse, pravzaprav, kar doživljaš iz trenutka v trenutek, iz dneva v dan, dobrega in slabega. Kako Bog to v resnici obrača v dobro zate. Tako, ker ravno, če še samo tukaj dodava ta svetopisemski stavek, ko pravi sveti Pavel, tistim, ki ljubijo Boga, vse pripomore k dobremu. In, a ne, če sva konkretna, kako to hitro ljudje pozabimo, ker nam to ni nekaj naravnega, v smislu, da bi se zahvaljevali za slabe stvari. Zato tukaj jaz vidim eno zelo pomembno reč, namreč, da bolj ko se človek hrani z Božjo besedo, več daje prostora potem Bogu, da se obnašam po Božje. Po Božje v tem primeru, da se zahvaljujem tudi za slabe stvari oziroma za tiste, ki so boleče. Kajti po naravni poti človek nikoli ne pomisli, da bi se zahvaljeval za slabe stvari, samo za dobre. Torej, hočem povedati, kako nas Bog res želi spreobračati, spreminjati, da bi resnično delovali tako, kot On želi. Tu je zanimivo tudi sporočilo kraljice miru v Medžugorju, kar se tiče bolezni, denimo človekovih. Marija pravi v nekem sporočilu, dragi otroci, molite, da bi mogli bolezen in trpljenje sprejeti z ljubeznijo, kakor je to storil Jezus.
Samo tako vam bom mogla izprositi milosti in ozdravljenja, ki mi jih Bog dopušča. Tako, odlično, odlično. In ne nazadnje, zopet, kako je zanimivo, kako se vsa ta sporočila, bi rekel, skladajo ne nazadnje svetopismskim naukom, z Božjo besedo. Ne, se spomnim, zelo močno imam to v spominu, zato ker sem se s tem odlomkom v bližnji preteklosti ogromno ukvarjal. V 2. poglavju Sirahove knjige genialno pravi Bog po Sirahu: sprejmi v življenju vse, kar te doleti. Vsa ponižanja, vse težave, vse probleme. In potem tam spodbuja k temu nenehnemu, neprestanemu otroškemu zaupanju. Ja, in ravno preko te drže sprejemanja, ljubezni, zaupanja, Bogu damo prostor, da on potem lahko hitro, bi rekel, obrača v dobro. Bodi si preko zdravljenja, bodi si preko tolažbe, bodi si preko nekih novih spoznanj. Skratka, jamranje, godrnjanje, pritoževanje, nesprejemanje, upiranje je kot zid Božji milosti. In ona ne more potem delovati v mojem življenju, zato ker ga s to držo, ki je daleč od otroške, ki je daleč od zaupljive, ga v bistvu blokiramo. Torej, vi ste gotovi, da najboljše sadove za vsakega človeka prinaša najprej zahvaljevalna, potem pa premišljevalna molitev. Tako. O tem sploh nimam dvoma, nikakršnega. Po molitvi nas Bog tudi ozdravlja. Med nami je ogromno psihosomatskih bolečin in bolezni. Kako prihaja do njih in kako jih Bog ozdravlja? Tudi morda kateri so vzroki zanje? Najraje bi na to vprašanje odgovoril recimo z 2 primeroma iz Svetega pisma, iz Evangelija. In sicer prvi je, ki ga verjamem tudi mnogi gledalci zelo dobro poznajo, ko Jezus pride v kopel Betesda in tam je bil, to beremo v Janezovem evangeliju v 5. poglavju, in tam piše, da so bili slepi, hromi, sušični, skratka različne vrste bolniki. No in med njimi je bil tudi človek, ki je bil 38 let bolan. In ta človek je očitno bil tako močno bolan, paraliziran, da se ni mogel pravočasno vreči v tisto kopel, kadar jo je obiskal angel in je vzburkal vodo. Ker evangelist pravi, da kadarkoli je angel obiskal to kopel in vzburkal vodo, tisti, ki je prvi padel v ta bazen, je bil zdravljen, naj si je imel katerokoli bolezen. No in potem piše, da je Jezus ga videl, vedel je, ker je Bog, da je že toliko časa trpi, se mu je približal in ga vprašal, bi rad ozdravel. Zanimivo vprašanje, kako Jezus tam med vsemi bolniki vpraša nekoga, bi rad ozdravel, pa to je samoumevno, saj zato je tam ne nazadnje. In zato se moramo tukaj spraševati, zakaj Jezus to sprašuje. In ko sem se poglabljal v to vprašanje, v bistvu želi Jezus s tem vprašanjem reči, ali bi ti rad popolnoma ozdravel. To je zelo zanimivo, se pravi celostno, celovito. To je v bistvu, to je v jedru vprašanja. No in kaj mu ta bolnik, zanimivo, kaj mu odgovorimo? Reče, Gospod, nimam nikogar, ki bi me dal v kopel. Ker najbrž je mislil, da se mu Jezus ponuja, da mu bo on pomagal, takrat, ko bo prišlo do vzburkanja vode, da ga pač vrže v ta bazen. Medtem ko v teh besedah v bistvu ta bolnik izrazi svojo najglobljo bolečino. Nimam nikogar. On je trpel osamljenost, on je trpel zapuščenost, on je trpel zavrženost. In zdaj se sprašujemo, zakaj je bil sam? So ga morda drugi zavrgli, zapustili, ali je tudi sam kaj doprinesel svojim napačnimi dejanji, z ravnanjem, besedami, da je prišlo do te ločitve, da praktično ni imel nikogar, ki bi mu pomagal. Se pravi, v tem njegovem odgovoru vidimo, da je on potreben ozdravljenja na čustveni ravni, zavrženosti, zapuščenosti, osamljenosti in podobno. Potem v 2. stavku pa pravi še ta isti bolnik, medtem ko grem tja, se pravi, ko se približujem temu mestu, da bi potem padel v sam bazen, se spusti pred menoj vedno nekdo drug. In v tem stavku on pa še, bi rekel,
iz besed razberemo, da izrazi to, da ga to boli. Zdaj si midva predstavljava, da smo midva med temi bolniki, kaj po naravni poti človek ob tolikih porazih in neuspehih doživlja. Si predstavljava, da tam nekdo 10, 20, 30 let stalno doživlja poraze in neuspehe. To nas frustrira, to nas dela razočarane, jemlje nam upanje, povzroča nam jezo, povzroča nam obsojanje, lahko obtoževanje, lahko nam povzroča zavist, a zopet nekdo drug, pa zakaj on? Lahko nam povzroča celo ljubosumje, potem obtoževanje, jamranje, godrnjanje. Kaj želim reči? Da vsa ta nagnjenja se človeku prebujajo. In človek potem jamra, godrnja, se jezi, morda sovraži, je zavisten, ljubosumen in tako naprej. In tu potrebuje tudi ozdravljenje. Kdo ve, koliko let je ta že prihajal tja, ne? Seveda, ne? In zato je zanimivo Jezusovo vprašanje, bi rad popolnoma ozdravel. Zakaj? Zato, ker ko je angel vzburkal vodo, on mu ni mogel dati odpuščanja grehov. In s tem mu ni mogel prinesti duhovnega ozdravljenja, ki je na podlagi Božjega odpuščanja grehov. In se vidi, da ga ta bolnik, pravzaprav Jezusa, ni najboljše razumel. In kaj se je potem zgodilo? Da mu reče Jezus, vstani, vzemi posteljo in hodi. In potem je šel ta ozdravljeni v tempelj in piše, da ga Jezus pozneje našel, da ga je tam srečal in mu je rekel zelo pomenljive besede. Vidiš, ozdravel si, ne greši več, da se ti ne zgodi kaj hujšega. Kaj hoče Jezus s tem povedati? Da v bistvu mu je on odpustil grehe in pa, da ga je očitno grešno življenje pripeljalo tudi do telesne paralize. In kaj hočem s tem povedati? Da mi velikokrat v molitvi Jezusu prinašamo samo telesne simptome in telesne bolečine. Medtem ko on nas hoče ozdraviti naše zagrenjenosti, našega obsojanja, obtoževanja, jeze, besa, potem po drugi strani na čustveni ravni zapuščenosti, zavrženosti, osamljenosti, obupanosti, brezupnosti. Vseh teh negativnih čustev in občutkov, ki nam preprečujejo, da bi lahko ljubili. Tako, ker vsa ta občutja, ki sva jih zdaj omenila, v bistvu naše telo zastrupljajo. In noben človek ne more reči, da se zelo dobro, mirno in srečno in bi rekel polno od znotraj sebe počuti, kadar je v njem frustracija, zagrenjenost, jamranje, jeza, bes, sovraštvo, zavist, ljubosumje in tako dalje in tako dalje. Kaj želim s tem reči? Da ravno zaradi te drže, teh čustvenih bolečin, ki jih prejmemo v medosebnih odnosih, in pa po drugi strani tudi zaradi naših grešnih odzivov potem skozi besede, skozi gojenja negativnih misli in čustev v sebi, pride do telesnih bolezni in bolečin, z drugimi besedami do psihosomatskih bolezni in bolečin. In tu želim poudariti in spodbujati bralce, da nehamo Jezusu prinašati stalno samo telesne stvari. Kakor to vidimo v evangelijih. Stalno so k njemu prihajali in ga prosili za telesno ozdravljenje. Medtem ko Jezus je pa vedno želel iti k korenini in k vzroku. In jaz res si želim, o tem tudi veliko govorim na seminarjih in tudi molimo za to, da bi ljudje prepoznavali pri sebi svoje rane, svoje bolečine in tudi svoje grehe in da bi te grehe ubesedili, priznavali v zakramentu spovedi, svoje rane in bolečine pa v molitvi Bogu izročali, zato da on ozdravlja tisto, kar je najbolj potrebno ozdravljenje. In samo še na kratko bi z enim primerom še rad odgovoril na to vprašanje. V Markovem in tudi pri Mateju in v Lukovem evangeliju beremo, ta odlomek je tudi zelo znan, da so Jezusu 4 prinesli hromega. Zopet s katero željo? Da ga ozdravi telesne paralize. In ravno tako mi stalno prinašamo svoje bolezni, telesne in pa bolezni naših prijateljev, sorodnikov, znancev in tako naprej. Da bi ga ozdravil. Ti 4 ga prinesejo. Ko Jezus vidi vero, da oni imajo vero, da ga on lahko ozdravi, gre k korenini,
k vzroku njegove telesne paralize, ki je v duhovni paralizi. Njegov duh je bolan. In ko ga pogleda, pravi evangelist, da mu reče, bodi pogumen otrok, z drugimi besedami, zaupaj otrok, odpuščeni so ti grehi. Bog te ljubi, Bog ti odpušča grehe, ne glede na to, kaj si naredil. Iskreno ga prosi odpuščanja in zaupaj v njegovo odpuščanje. Ne dvomiti, ne sumničiti. In kaj želim tu poudariti? Da človek naj se najprej ukvarja s svojimi mislimi, svojimi čutenji, svojimi besedami, svojim notranjim življenjem, to, kar je v njem, naj to prepoznava in tisto, kar je grešno, naj Boga prosi odpuščanja, tisto, kar je ranjeno, kar je nepotešeno, kar je v neke vrstem pomanjkanju ali hrepenenja, naj mu v molitvi to v besedi naj mu izroča. Hočete reči tudi, če človek fizično zboli, bi moral nekako se poglobiti v svoje življenje. Tako. Zato, ker že znanost, že nekaj let, recimo pred kratkim sem slišal ta podatek, da Svetovna zdravstvena organizacija pravi, uradni podatek, da nekje okoli 80% bolezni je psihosomatskega izvora. In to je ravno v tem. Ker imamo potlačeno negativna čustva, ker je v nas ogromno jamranja, godrnjanja, pritoževanja, jeze, besa, sovraštva, potem hrepenenja, potem, da bi bili ljubljeni, sprejeti, razumljeni in čutimo zavrženost, zapuščenost, osamljenost in tako naprej. Skratka, to vse otežuje telo in to vse vpliva na moj organizem, da ne funkcionira, kakor bi funkcioniral sicer. In se tudi lahko manifestira na fizičnem telesu kot bolezen. Tako. In ogromno rakavih obolenj, ogromno prebavnih motenj, ogromno alergij, ogromno bolečin v kosteh, v vratu, v glavi, izhaja iz tega. Torej niso fiziološkega izvora. In zato si prizadevam in si želim, da bi Jezusu, ki je zdravnik, resnično začeli prinašati tiste naše najbolj notranje, najbolj boleče, najbolj negativne, v tem primeru grehe, stvari, zato ker smo tu v prvi vrsti ljudje potrebni najglobljega in najbolj temeljitega ozdravljenja. Ja, gospod magister Boštjan Hari, vidim, da še ne bova hitro zaključila najinih tem, kajti so zelo bistvene, gotovo tudi za naše gledalke in gledalce, verjamem, da jim je zanimivo. Vi ste napisali tudi knjigo Božja ljubezen odpušča in ozdravlja. Predgovor sta v to knjigo napisala teološka profesorja, sedanji celjski škof Maksimilijan Matjaž. V bistvu on je napisal mnenje. Predgovor je pa gospod Vlado Bizjak. Ja. Aha, in gospod Marjan Turnšek. Je tudi pregledal, ja. In Andrej Šegula. Tako da kot teolog torej nam podajate po strokovni plati pravzaprav vse to, odnos Boga do človeka, ali res potrebujem odpuščanje, nisem popoln, zato potrebujem odrešenika, spoznati svojo identiteto, kdo sem v resnici, izkrivljen pogled na sebe, izvor popačenega pogleda na človeka in tako naprej. Odnos človeka do Boga, 10 zapovedi, New Age, ezoterični okultizem, novodobski pisatelji, alternativna medicina in še veliko drugih zelo koristnih stvari bomo lahko našli v tej vaši knjigi. Povejte samo še, kje jo lahko dobimo, kje jo lahko nabavimo. Lahko pokličete na 041 296 509 ali pa na naši spletni strani www.kerygma.si. Torej telefonsko številko še enkrat povejte. 041 296 509. 041 296 509. 509. Mislim, da bo zelo koristila našim gledalkam in gledalcem. Prepričan sem, da so zelo zadovoljni z vašim današnjim gostovanjem, z vsem, kar ste nam podali. Najlepša hvala. Hvala tudi vam. In kmalu spet na našem programu. Z veseljem. Hvala tudi vam, dragi gledalke in gledalci, za pozornost.